Končujem pismo z občutkom suhote v ustih in vendar dušnim olajšanjem. To pismo je moje zatočišče pred pozabo tistega dne, moja suhota. Tudi o tem pismu bomo govorili danes. Lepo pozdravljeni gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. To je N1 podcast. N1 podcast, Suzano Lovec. Čez nekaj dni bo minilo eno leto od smrti Borisa Pahorja, velikana, slovenskega pisatelja z izjemnim opusom Pričevalca zgodovine. Prej sem prebrala konec pisma, ki ga je po Pahorjevi smrti pokojnemu pisatelju napisala doktorica Urška Perenič, kot spomin in memoriam, kot zadnji poklon. Objavili pa smo ga takrat pred letom dni na N1. Dobar dan, Urška Perenič. Pozdravljena. Dobrodošla na N1. Ti si literarna zgodovinarka in univerzitetna profesorica, zaposlena na filozofski fakulteti. Bila si nekakšna zaupnica Borisa Pahorja v zadnjih letih življenja ali pa zadnjem desetletju, ena od tesnejših zaupnikov, bi jaz rekla. Ne? Obiskovala si ga, bila sta v stiku, pisala si o njem. Če se vrnem na to pismo, s katerim sem začela podcast, to tvoje zadnje pismo Borisu Pahorju, ki smo ga lani na N1 objavili, pa začniva tukaj, kako se je v bistvu začelo to vajno znanstvo in sodelovanje? Kako sta se spoznala in na kak način sta sodelovala? Moje znanstvo in pozneje sodelovanje z Borisom Pahorjem ima korenine približno 20 let nazaj, ko sem bila še študentka. Takrat sva si začela dopisovati, potem sva si več telefonirala. Zares pa sva se povezala v času mojega doktorskega študija, ko sem vzporedno s tem, kar sem pač počela za doktorsko temo, začela urejati njegova pisma, eno njegovih najobsežnejših korespondenc s kranjsko profesorico slovenščine Marijo Žagar. K temu še prideva kasneje. Ja. To je bilo tam v letih 2008-2009-2010 in potem nisva stika nikoli prekinila. Res je, večkrat sem ga obiskala, večkrat sva se slišala. To zadnje pismo, iz katerega si prebrala odlomek, je pa nastalo, ja, tik po njegovi smrti. Čeprav moram povedati, da sem imela namen tekst po najnem srečanju decembra 2021 napisati prej, vendar nekako nisem zmogla, ker je bilo tisto srečanje pravzaprav res pretresljivo. Uh-huh. In o tem srečanju v bistvu pišeš tudi v tem pismu, ne? Kaj te je tako pretreslo? Ti napisala si v njem, v tem pismu, ki smo ga lani objavili, da si imela prvič občutek, da sta se srečala to stranstvo in ono stranstvo, ne, ko si ga gledala. Kaj je bilo tako, kaj te je tako pretreslo? Pretreslo me je to, da me je teden dni, preden sem ga obiskala pa sem ga pred Božičem 2021 poklical, kot pišem nedeljo, okrog kosila in je želel, da pridem takoj. Kar mi je dalo slutiti na to, da ima mogoče kaj pomembnega povedati. Nisem mogla takoj, takrat so bili, mislim, da še koronski ukrepi oziroma, če že ni bilo to, pa nisem preprosto mogla ja zaradi službenih zadev in sem rekla, da pridem čim prej, tako da sem potem res čez nekaj dni odšla. In srečanje je bilo pretresljivo zato, ker je bilo prvič tako, da ga ni pripeljala njegova pomočnica Vera, njegovo delovno sobo, sedel oziroma napol ležal je v svoji postelji, ampak je vedel, torej vsega se je zavedal, vedel je, kdo sem in takrat me je še enkrat opomnil, da me bo tikal, pa sem mu rekla, da se je sva tako ali tako dogovorjena, da me tika. In takrat mi je povedal tudi neke stvari o ljudeh, o katerih prej ni toliko pravil. Hkrati je bilo pa to zame pretresljivo, ker sem videla, da res ne vidi, da me samo sliši in ker se mi je v resnici zdelo, da se poslavlja. Uh-huh. Jaz sem sicer tega nisem upala izreči takrat. Govorila sem potem tudi še z njegovo pomočnico Vero, ki je tudi res sijajna ženska in jo zelo spoštujem. In sem rekla, da se še vidimo, ampak se to ni zgodilo. Mi je pa potem njegov sin pravil, da me je omenjal še tako rekoč tik pred smrtjo, da mi je želel še nekaj sporočiti, ampak da ga žal ni razumel, kaj želi povedati. V 109. letu je umrl Boris Pahor, ja. Lani, ne? Čestitljiva starost. Kakšen je bil, Urška, kako se ga ti spominjaš, teh 20 let znanstva?
Jaz se ga spominjam kot izjemno pronicljivega sogovornika. Vsi vemo, da je bil sogovornik, ki ga ni bilo mogoče ustaviti. Vemo tudi, da je njegov odgovor na vprašanje trajal približno pol ure. Spominjam se predstavitve Sončne ure, kjer smo sedeli kar debeli dve uri in imel jasno glavno besedo. Z zanimanjem smo ga poslušali, ampak na koncu smo mi omagali pred njim. Spominjam se, da kljub temu, da je bil toliko star, ni v resnici nikoli imel časa. Tudi zadnjih 10 let je veliko potoval, veliko predaval, nastopal, tako da ga je bilo res težko dobiti, razen mogoče zadnje leto, dve. Spominjam se ga tudi kot nekoga, ki si je vse zelo dobro zapomnil, zaradi česar ni bilo dobro zameriti se mu. In rad je omenil ljudi, ki jim je zameril in je točno vedel, zakaj. Bil je tudi kritičen, neupogljiv. Pri njem je posebej navduševalo to, ker je nekako tudi moj moto, da ne sodi nikamor. Da ne želi pripadati nobeni v narekovajih cerkvi. Samohodec, kot praviš. Samohodec, samonikleš. Ja. Čeprav se danes dogaja, da si ga lastijo in to je včasih zelo sporno in na eni in na drugi strani oziroma na vseh straneh. Ni želel pripadati nikomor, bil je samo svoj. In se ja, kritičen bil je samo do svoj. Tega, kar je... In kot sem zapisala tudi za revijo Literatura, se mi zdi z tega vidika nespoštljivo, da se za neke določene potrebe, denimo politične, ideološke, njegove izjave potem mnogokrat ne citirajo v celoti, ampak da se povzame samo del izjave, ki nekomu trenutno koristi. In to se mi seveda zdi narobe. Škoda. Ja. Da se ga zlorablja za dnevne politične potrebe za nazaj. Česa pa se je on veliko spominjal? Česa najbolj, recimo v zadnjih letih? Ko se spominjaš tega zadnjega obiska pri njem, ne, ti praviš, da je govoril, treba bo pričevati. Česa vse se je spominjal? Jaz mislim, da je praktično v vsakem pogovoru, ki smo ga imeli, ki sva ga imela, začenjal s požigom Narodnega doma. To je njegova stalna tema in nekaj, kar se je njemu res vžgalo v spomin in ga nikoli zapustila. V bistvu travma, ki jo je razreševal tudi skozi svojo literaturo in publicistične objave. Nikoli ni pozabil omeniti Kocbeka, v katerem v čigar miselnosti je on videl nekaj, kar bi bilo treba oživiti tudi v času, ko Kocbeka ni bilo več. Govorim predvsem o Kocbekovem krščanskem etosu in socialni misli. In čeprav se Pahor ni nikoli prišteval k krščanskim socialcem, ampak je dejal, da je po prepričanju socialdemokrat, je zelo zaupal to Kocbekovo linijo, to, se pravi to krščansko socialno usmeritev. Velike upe je tu polagal v slavista teologa misleca Petra Kovačiča Peršina, se pravi kot nadaljevalca Kocbekove misli in si je zelo želel, da bi tudi po osamosvojitvi to miselnost, to misel obudili, oživili. Na zadnjem srečanju se je veliko spominjal žensk, seveda na prvem mestu žene, nikoli dotlej mi ni povedal, kako sta se spoznala, pa vem, da o tem piše tudi v svoji avtobiografiji, moje suhote. In to njegovo spominjanje tisti dan in pripovedovanje je bilo tudi po svoje presunljivo, ko je pripovedoval torej, kako jo vidi, kje sta se spoznala, kako je bila oblečena. O tem tudi pišem. Znova je omenil kranjsko profesorico Marijo Žagar, s katero sta imela res lepo prijateljstvo in več kot 30 let trajajočo korespondenco. Prav tako pa ni pozabil omeniti Danice Tomažič, ki je bila njegova velika ljubezen. Vemo pa, da je nesrečno končala skupaj s svojim možem Stankom Vukom. Bila sta namreč ubita na svojem domu in ta smrt je še vedno nekoliko zavita v skrivnost, čeprav se pojavljajo razna tolmačenja, kako ne bi do tega prišlo. Tako da Danica je tista, ki jo tudi omenja in kateri se vrača
bistvu na tem zadnjem srečanju v spominih. Pričevati, pišeš, ne, v tem zapisu si takrat napisala, pričevati o črnem fašističnem nasilju nad Slovenci v Trstu in vseh totalitarizmih, ki so uničili 20. stoletje. To je bilo tisto, kar se je on najbolj bal, da bi pozabili, ne? To, da bi pozabili. Res se zdi, kakor, da ga je bilo tega najbolj strah. To pa omenjam zato, ker trenutno na Inštitutu za kulturno zgodovino vodim kar zajeten projekt Književna republika Borisa Pahorja, v katerem urejamo pisateljevo zapuščino, ki jo želimo narediti dostopno javnosti. In ta strah pred pozabo se kaže v tem, da je Pahor shranil praktično vse. Ne samo, kar je napisal sam, ampak tudi to, kar so mu pisali drugi. Tako da v tej zapuščini je res vse od najmanjšega listka do obsežnih pisem. Torej vse ohraniti za prihodnje rodove in za to, da se bomo tega zavedali. Seveda gre za vse tri totalitarizme, ampak njega je gotovo najbolj zaznamoval fašizem. Tu je nepopustljiv, tudi do Italijanov, ko jim je pripovedoval o tem in jim skušal odpreti oči, seveda pa je bil nemilosti tudi s prejšnjo oblastjo. Vemo, da je imel prepoved vstopa v Slovenijo, vemo, da je bil pod stalnim nadzorom in vse več stvari prihaja na dan tudi danes. Zame je precej, ne bom rekla novo, ampak presenetljivo, ko ugotavljam, koliko ljudi med njegovimi dopisniki, tistimi, ki so še živi, je bilo zaradi tega tudi pod budnim očesom Udbe takrat. Tako da so to tudi z današnjega vidika in po 30 in več letih zame še vedno presunljive zgodbe. V Sončni uri, torej v tej pisanski korespondenci Borisa Pahorja in Marije Žagar, ki si jo že omenila, 35 let je trajala ta korespondenca, si v predgovoru, ne, zapisala par misli, da se navežem na to, kar si že zdaj rekla. Takole si napisala, če se izrazim pregneteno, Pahor je za OF, vendar ima pri tem vselej v mislih njega začetnega pluralističnega duha, ki je povezal vse narodne sile v enotno gibanje. Zato je ostro kritiziral po vojni razvoj v matici in njeno jugoslovansko orientirano kardeljevo partijsko politiko. Ni se strinjal z marksistično koncepcijo slovenstva in je poudaril načela demokratične, pluralistične družbe. Ali pa še naprej, že v Sidru je pisal o nevarnosti ločevanja slovenstva po ideoloških kriterijih. Še naprej, pisatelj je veliko energije vlagal v kritiko levice, vendar ni prizanesel niti desnici. In še, povzameš, ni čudno, da je bil zato obsojen na samohodstvo, to, kar sva prej omenjali. Česar se je tudi dobro zavedal in tukaj gre za njegov citat, no zadnje čase zmeraj bolj razločno čutim, da pravzaprav ne spadam nikamor, za levico sem disident in človek, ki dela zgago, za katoličane sem pogan, uporaben takrat, ko se upre ekskluzivizmu levice. Je bilo njemu to samohodstvo breme ali je bilo to nekaj, kar ga je osvobajalo? Kako težko mu je bilo hoditi sam? Mu je bilo težko? Jaz mislim, da ja. Jaz mislim, da mu je bilo zelo težko. Ampak kot sem zapisala, kakor ga nisem nikoli videla, da bi potočil kako solzo, ko je pripovedoval o krutih rečeh, tako nimam v spominu in mislim, da marsikdo drug ne, da bi zapadal kako letargijo, da bi zgubil voljo, da bi bil se odpovedal tem svojim stališčem. Čeprav, in se spet vračam k temu, kar zdaj odkrivamo, ko urejamo njegovo zapuščino, ki prinaša res veliko novega, je to, da mu je bilo res, da mu je moralo biti res težko. Ker za Pahorja so, to moramo vedeti, vedeli, kdo je. In to ne šele od 90-ih, v bistvu že od 60-ih let, ko je začel izdajati revijo Zaliv. Neuradna Slovenija je vedela in vedeli so intelektualci, Slovenci po svetu. Ampak on je bil seveda ves čas v opreki z oblastjo. Konstantna kritičnost vseživljenjska, ne, do vsega, kar je kritiko po njegovem mnenju potrebovalo. V tej knjigi tudi pišeš na večkrat zastavljeno Marijino vprašanje v teh pismih, čemu naj sploh živi, je odgovarjal, da naj piše. Tako se bo lahko izpovedala o sebi, vsem, kar doživlja, o čemer bo njeno opisanje čisto osebno pričevanje in obenem dokument nekega prostora in časa.
Torej, pisanje tudi kot rešitev. Nas pisanje rešuje. Ja, in kot pričevanje. Uh-huh. On je pisatelj pričevalec. Uh-huh. Pričevati za bodoče rodove in za to, kar sva prej rekli, da se ne pozabi. Uh-huh. V tem smislu pa lahko rečemo, da je to tudi osvobajajoče, seveda. Uh-huh. 842 opomb si napisala na njuna pisma. Kako težko je bilo napisati toliko opomb za nazaj, za nekaj, kar sta dva človeka pisala v preteklosti? Bom povedala po pravici. Jaz sem bila pri 28-ih, še ne letih, zelo neobremenjena, ko sem to knjigo urejala. In se nisem zavedala, da je on lahko tudi oster kritik. Ampak mislim, da mi je to, da sem bila neobremenjena, koristilo. Jaz sem to delo zagrizla in bilo je garaško delo, ker je bilo treba s pomočjo pisem preverjati podatke, dejstva v sočasni periodiki, časopisju in veliko sem Pahorja tudi spraševala. Težava pa je bila v tem, da se mnogo česa potem ni spomnil oziroma ni točno vedel, kje bi to bilo, kaj je bilo, včasih pa me je koristno usmeril, kam naj grem gledati ali pa je, se mu je kaj porodilo v spominu. Ko je on dobil korekturno verzijo oziroma še predkorekturno verzijo te knjige, pa moram reči, da se mi je kamen odvalil od srca, zato ker mi je zapisal in to še vedno hranim, da je knjiga sijajna, da nima pripomb in da mu je posebej všeč, ker sem vdahnila primorskega duha. Čeprav je bilo to seveda nezavedno. Ta najina korespondenca, ki je nastajala, ko sem urejala knjigo, je bila potem tudi uporabljena. Namreč, ko je on pisal knjigo o Radi, knjigo posvečeno svoji ženi, v njej mnogokrat omenja, Urška mi piše, pojasnil se mi to, tega se ne spomnim, usmeril sem jo na to. Tako da je ta knjiga o Radi, v kateri odmeva tudi moje urejanje sončne ure, tudi svoj vrsten dokument tistega časa. Mm-hmm. In se je potem tudi takoj odzval povabilu Slovenske matice, ki je to knjigo izdala, kar je bilo nekako logično, ker Pahor je vendarle matičen avtor. Zelo mu je bil čas urednikovanja in tudi v težkih časih naklonjen urednik Drago Jančar. In je takrat prišel tudi na to predstavitev knjige, ki je bila po mojem odmevna, ampak danes bi rekla premalo odmevna, ker ugotavljam, da mnogi ljudje te knjige ne poznajo. Mhm. Pa se mi zdi, da bi jo morali, ne zato, ker sem jaz urednica, ampak ker je ta knjiga res sijajna panorama čez drugo polovico 20. stoletja in se da skoznjo zelo dobro razumeti odnose med matico in zamejstvom in tudi takratno kulturno in politično situacijo. Duh časa. Duh časa in Pahor si je želel, da bi to knjigo prevedli. Njegova želja je bila seveda najprej v francoščino, ker je bil on izjemno vpet v francoski jezikovni prostor, ampak seveda to delo še čaka in čakam tudi, da se kje vzbudi interes za to. No. Naslov, ne? Sončna ura se pa nanaša na naslov Piščena ura, ja. Kot zvekova pisma. Želela sem, da ostane ura, ker Pahor je izdal Kocbekova pisma njemu pod naslovom Peščena ura. Meni se je pa potem porodila zamisel za sončno uro, predvsem sončna zaradi svetlobe, ki jo vnaša v korespondenco njuno prijateljstvo, se pravi prijateljstvo Žagarjeve in Pahorja, vsem težkim razmeram na vkljub, kajti Žagarjeva je vendarle tudi precej trpela in bila v težkih situacijah, ki jih popisuje v tej korespondenci, ampak ja, vendarle pa se mi je zdelo to njuno prijateljstvo tisto, kar nekako vliva tem pismom neke svetle tone in sem potem prišla na idejo za sončno uro in to je bilo Pahorju všeč, ker če mu ne bi bilo, bi rekel ne, bi se odločili za kak drug naslov. Ob 30. obletnici osamosvojitve Slovenije smo prosili znane intelektualce in osebnosti iz različnih delov slovenskega življenja, da napišejo nekaj misli ob 30. obletnici osamosvojitve Slovenije, o boljši Sloveniji, ki jo vidijo. Takrat sva se v bistvu midve spoznale za gledalce in gledalke, naj povem, da se da zato tudi tikava. Poleg tega, da prihajava praktično iz istih krajev, a ne, jaz sem iz Ilirske Bistrice, ti si sprema, k temu tudi še prideva. Zato se tikava, no, da bova pojasnila
ne to tikanje, ki ni nespoštljivo niti podrazno. In v tem zapisu, pri tem zapisu Pahorjevem si ti pomagala, ne? Ti si na našo željo v bistvu spet stopila v stik z njim oziroma šla do njega, če se prav spomnim, in na podlagi pripovedovanja, kar je on odgovarjal na naše vprašanja, potem ti naredila ta zapis, ki ga je on avtoriziral. In v tem zapisu on pravi, ko me sprašujete, kako vidim ob 30-letnici boljšo Slovenijo in kaj bi bilo treba narediti za njo, bi predvsem rad, da bi bila, kar zadeva demokracijo, brezhibna. To se pravi, da ne bi delala napak, da ne bi dajala preferenc temu, kar za ljudi ni tako pomembno, bodi si doma v Sloveniji, bodi si zunaj. Je veliko razmišljal na zadnja leta tudi o Sloveniji in o recimo prihodnosti Slovenije, o napakah. Se je ukvarjal tudi s tem v mislih? Ne, nehoma, mogoče se vrnem samo korak nazaj. Se mi zdi zelo pomembno poudariti, da je ta odgovor avtoriziral. Ja. Ker jaz sem ga res posnela in zapisala po njegovem pripovedovanju, ampak sva se potem dogovorila, da mu bom še prebrala in potem je vmes še dopolnjeval. Podobno je delal pri intervjuju za Delo, tako da je bil glede tega zelo skrben in je morala vsaka beseda stati in mu ni bilo vseeno, kaj je povedal in kaj bo objavljeno. In še nekaj je pomembno, da potem nihče ni v to posegal. Posegal v smislu, da bi krajšal, ker je bil enkrat zelo razočaran, rekel je, da je samo neka flikca išla, izjava je bila pa dolga, tako da sem potem vedno tudi opozorila, če me je kdo prosil, da pridobim njegovo izjavo, da se to objavi v celoti. Ja, mislim, da je o tem veliko razmišljal ne nehoma, zato ker je to eno od pač torišč njegovega premišljanja in pisanja in narod je poleg preomenjenega pluralizma gotovo eden glavnih konceptov, ki ga moramo omeniti, ko govorimo o Pahorju. Je pa tudi res, da je v zadnjih letih, posebej pred koncem življenja, veliko razmišljal ne samo o nekih svetovno-nazorskih vprašanjih, ampak tudi o koncu, tudi o nekih verskih, religioznih vprašanjih, kjer se je na nek način vračal k svojemu začetku, ker je začel vendarle kot semeniščnik in zdelo se je, da ga ta vprašanja vznemirjajo vse skozi, posebej pa pred koncem življenja. Ja, to so taka univerzalna, večna vprašanja, ki nas najbrž vse po malem in v različnih časih vznemirjamo in iščemo odgovore na nje, pa ni nujno, da jih dobimo. Če potegneva črto, preden greva naprej tudi na tvoje delo, kaj so mogoče lekcije, če bi strnila ti v en stavek, kaj so lekcije, ki nam jih je dal, ki jih je svetu dal Boris Pahor, zdaj, ko govoriva, torej leto dni po njegovi smrti? Nekaj sva jih že omenili, pa jih ne bi ponavljala. Razen tistega stavka o samohodstvu, o nepripadnosti, sem se jaz zelo zapomnila njegovo definicijo na rekovajih slovenstva, ljubezni do domovine, ki ni in ne sme biti nacionalizem, ker nacionalizem pomeni, da se pojmuješ više in da misliš, da si boljši od tistega drugega. Njegova definicija je pravzaprav kulturna, zato ker pravi, da je to ljubezen do svoje kulture, do duhovne tradicije, do literature, do svojih klasikov, konec koncev tudi do teritorija, kar diši tudi seveda nekoliko že po politični definiciji, ampak v nobenem primeru nacionalizem. Gre pa za ta ponos in samo zavest, da veš, kdo si. In zelo si je želel in to se mu je tudi uresničilo in upam, da bomo to potrdili prihodnji teden, ko bo odprtje razstave o Pahorju v Evropskem parlamentu, da bi slovenščina v družbi narodov bila enakovredna, torej ko bomo vstopili v skupnost evropskih narodov, kar se je zgodilo in da bi s ponosom govorili v slovenščini in upam, da se bo to zgodilo in bomo to potrdili. Ti si tudi napisala eno knjigo, ki ni o Borisu Pahorju, več ni tvoje delo seveda vezano na Borisa Pahorja. Napisala si knjigo o Josipu Jurčiču. Josip Jurčič, pripovednik svojega in našega časa. Zakaj je Jurčič tudi pripovednik našega časa? Zato, ker nas še vedno vznemirja vprašanje, ki jih postavlja in poskuša razrešiti v svojih literarnih delih, torej v tem smislu klasik.
Seveda nas najbrž ne nagovarja vseh časih enako močno, ampak Jurčič je vendarle začetnik tistega, če mor pravimo, modernejše slovensko pripovedništvo in tudi v tem smislu velik Slovenec, ne samo velik literat. Je pa seveda dejstvo, da se jaz tem avtorji ukvarjam ne samo zaradi obletnic, ki nas kar naprej pestijo, ampak preprosto zato, ker je tu moja največja ljubezen, ko gre za slovensko literaturo. Torej pri tistem, kar je jedro našega literarnega kanona in naše literarne dediščine prejšnjih obdobij. Mm-hmm. Tako da Jurčiču tu delajo družbo še nekateri drugi, ki me posebej zanimajo. Da Jurčič, tako pišeš, da Jurčič tekstov ni pisal na zalogo, ampak glede na sprotne potrebe zdaj že vemo, vendar to ne pomeni, da jih je stresal iz rokava. Prav nasprotno. Za njegove tekste je značilna kontinuiteta nastajanja, faza zapisovanja, študij figur in značajev, čisto stvarnega življenja in posebej zgodovine ter samega načina pripovedovanja. Bi lahko potegla neke usporednice, kako se razlikuje pisanje Jurčiča ali pa v Jurčičevem času od sedanjega pisanja romanov, recimo. Tole bo zdaj zelo splošna ocena, ampak dvoje bi poudarila. Jurčič, podobno kot seveda tudi Prešeren, dokazuje, da je pisanje, literarno ustvarjanje lahko garanje oziroma resno delo. Druga reč, ki pa me prepričuje pri teh starejših avtorjih je, da so umetniško, literarno-estetsko zoreli s tem, ko jih je brusilo življenje. In se mi tudi zato danes zdijo prepričljivi in prepričljivejši od večine tega, kar nastaja sočasno in seveda tudi skušam spremljati. In to je deloma še en odgovor na prejšnje vprašanje, zakaj je tudi pripovednik našega časa. Zato, ker ima tako bogato izkušnjo, ki je lahko univerzalna in ki nas lahko močno nagovori še danes in se nas dotakne, zato ker je to, o čemer piše, nastalo v dotiki z življenjem, neko stvarnostjo, ki jo je živel. Sicer si se ti ukvarjala tudi z empirijo v literarni vedi, tudi o tem si napisala pred leti knjigo. Nam lahko laično, enostavno pojasniš, kaj je to empirija v literarni vedi? Ja, torej začetki moje akademske poti so bili pravzaprav precej teoretski, medtem ko sem se zdaj, če naredim nek lok čez svojo pot, obrnila res k neki bolj tradicionalni literarni zgodovini, lahko bi rekla k žlahtni tradiciji, in me zadnja leta posebej navdihujejo starejši literarni zgodovinarji, med njimi ima gotovo prvo mesto tudi utemeljitelj akademske slovenistike in literarne vede Ivan Prijatelj, sicer po rodu iz Notranjske. Ampak če se vrnem k empirični literarni vedi, torej empirična literarna veda ima v resnici svoje začetke na Nemškem v 70. oziroma 80. letih 20. stoletja in je nastala kot nekakšen odziv na krizo v šolstvu na Nemškem. Mislim, da je ta kriza permanentna, ker se moramo tudi mi danes spraševati, kako navdušiti ljudi, učence, dijake, bralce, da bi brali. Hkrati pa se je skušal tedaj rešiti obrobni položaj, ki ga je imela literarna veda in danes v bistvu ni nič boljše, ampak povedati skušam, da je empirična literarna veda skušala se poznanstveniti, če tako rečem, in uporabljati potem empirične družboslovne metode, s katerimi bi prišla do rezultatov, ki so preverljivi, ki so intersubjektivno preverljivi. Vemo, ne, da pri humanistiki mnogokrat ni tako, čeprav je to eden od temeljnih znanstvenih kriterijev. Kot drugo pa bi laiku pojasnila, da empirično literarno vedo, razen tega, da seveda uporablja empirične metode, tako kvalitativne kot kvantitativne, zanima literatura in jo tako tudi pojmuje kot nek sociološki fenomen, torej kot družbeni pojav. Tako nas, če sem spet zelo kratka, ne zanimajo samo literarna besedila, ampak nas zanimajo vsi tisti, ki se z literaturo ukvarjajo in se tako začne ukvarjati v nekem, se pravi, sociološkem kontekstu, s tistimi, ki literaturo pišejo, s tistimi, ki jo posredujejo,
s tistimi, ki jo berejo, in na vse zadnje s tistimi, ki se z njo ukvarjajo na nek bodi si kritiški, bodi si znanstveni način. Se pravi, gre za nek, če se spet izrazim laično, kontekstualni pristop k literaturi. Kot sem že omenila, ti prihajaš, izviraš sprema pri Ilirski Bistrici, tam, kjer je bil rojen slovenski pesnik Dragutin Kete. Koliko te je ta Keteva prisotnost zaznamovala pri tvojem delu? Jaz mislim, da me je. Z delom pa tudi s figuro. Vedno seveda gojiš neko predstavo in se sprašuješ, kdo je to bil. In Kete je pri tistih, ki smo sprema po rodu in potem še pri tistih, ki smo obiskovali Ketejevo osnovno šolo, nekako stalno navzoč. Predvsem sem vsako leto praktično vso osnovno šolo sodelovala na prireditvah, posvečenih Keti v spominskih prireditvah zlasti, kjer smo brali in recitirali iz Keteja. In to je nekaj, kar človeka spremlja. Seveda sem potem začela Keteja zlasti v času študija spoznavati drugače, ampak to je nekaj, kar človeku preprosto zleze pod kožo in gotovo tudi vzbudi zanimanje za literaturo širše. Čeprav je bil moj interes, ko sem bila v osnovni šoli sprva bolj jezikosloven. Seveda sem zelo rada vedno brala, ampak nekako sem si predstavljala, da bom nekoč profesorica nemščine in slovenščine in so me zelo vznemirjala jezikoslovna oziroma slovnična vprašanja, pa se je potem to tekom srednje šole in potem zlasti na fakulteti nekoliko spremenilo. Zadnja knjiga, ki si jo napisala, je pa o Luizi Pesjak, ne? Pesnici, pisateljici in prevajalki. Živela je 1828 do 1898 in sodi med prve slovenske literarne ustvarjalke. Kaj je emancipatornega na njenem pisanju ali pa na njenem delu? O, marsikaj. Zdaj, Luiza Pesjak, prej sva začeli s Pahorjem in približno 20-letnim znanstvom. Namreč moje znanstvo s Pesjakovo je tudi približno toliko staro, ker sem se začela z njo ukvarjati in se za njo intenzivneje zanimati po koncu univerzitetnega študija. Tako da mene nehoma spremlja. Ja, Luiza Pesjakova, čeprav spregledana od svojih ne toliko sodobniku kot literarnih zgodovinarjev, je bila v mnogo čem vključena v osrednji tok slovenske književnosti takrat. Ravno tako si je prizadevala za narodno emancipacijo. V tem smislu predstavlja neko sopotnico in sodobnico Josipu Jurčiču, ki sva ga omenjali prej in seveda vsem tistim, ki so sledili. Je bila pa ženska, in zato toliko zanimivejša, ker je bila ena redkih žensk, ki so ustvarjale v slovenščini, ob čemer je fascinantno dejstvo, da se je slovenščine začela učiti šele stara, govorim sistematično učiti, približno 40 let in takrat tudi vse intenzivneje objavljati v slovenskem tisku in tudi prevajati iz nemščine v slovenščino in pisati tako pesmi, prozo kot dramatiko. Vsi poznamo njen libreto za opero Gorenjski Slavček. To so glavni poudarki oziroma, če povem čisto na kratko, je pa knjiga, ki jo omenjaš, prinesla prvič slovensko literarno vedo obširnejšo obravnavo literarnega Biedermajerja. Pravi, da z njo ne obravnavam samo Luize Pesjak, ampak skušam odpreti tudi neko pomembno literarno zgodovinsko in vprašanje obdobij in slogov v drugi polovici 19. stoletja in pokazati, da je bil ob dominantnem toku realizma, ki mu pripada Jurčič ali pa Tavčar, enako vitalen tudi ta Biedermajerski slog, ki ga ona uveljavlja zlasti s poezijo za otroke. In tudi v tem je posebna in emancipatorna, namreč ona je pred Levstikom, ki ga večina najbrž pozna tudi kot otroškega avtorja, pisala pesmi za otroke, tako v slovenščini kot v nemščini. In v svojem času poskrbela tudi za neko pomembno polje literature, torej tiste, ki je namenjena otrokom in mladini.
In vemo, kako pomembna je literatura v resnici za otroke in mladino, tudi v zgodni socializaciji. Kaj pa ti, Urška, za na konec vprašanje, bereš in o čem pišeš? V tem poslednjem pismu Borisu Pahorju že nakazuješ mogoče, da bo nastala kakšna knjiga o Borisu Pahorju. Ja, Boris Pahor si je želel, da bi napisala roman, zdaj govorim o fikcijskem tekstu, ki bi slonel seveda na dejstvih in ta bi bila literarno preoblikovana. To pa na podlagi njegovih pisem z Marijo Žagar. Njemu se je res poleg korespondence s Kocbekom ta korespondenca zdela najzanimivejša. Se pravi roman o njunem prijateljstvu. Kje si s tem? Tega še ne počnem, ker preprosto še ne zmorem. Ne zmorem ne samo zaradi pretirane obremenitve trenutno, ampak ker mora to preprosto še dozoreti v meni. Bi pa ob tej korespondenci nujno omenila še eno, ki smo jo odkrili v zapuščini, to je korespondenca z Janezom Gradišnikom, ki je bil tudi na nek način iz Kocbekovega kroga. To je tudi več desetletij trajajoča korespondenca in je pravzaprav tudi prijateljska, hkrati pa kulturno-zgodovinska. Tako da bi si želela, da bi tudi to napravila dostopno širši javnosti. Kar pa se tiče mojega branja, zdaj seveda pač kot vodja tega projekta veliko berem Pahorja in vse, kar je z njim povezano, vedno znova, torej večkrat. Moj trenutni interes pa gre seveda Tavčarju, kjer sem morala tudi znova v celoti prebrati njegov opus in ga tudi še vedno berem, zato ker pripravljam knjigo, ki bo, upam, oziroma verjamem, izšla jeseni letos. Tako da je res moj trenutni interes, fokus in tudi ljubezen pri 19. stoletju in seveda s Pahorjem tudi globoko sodobnosti. In če zaključiva še s tem, kako, na kakšen način pa poteka konkretno to urejanje korespondence, zapuščine, kako to počnete? Čisto konkretno poteka tako, da naša raziskovalna skupina, ki je večinoma sestavljena iz raziskovalcev z Inštituta za kulturno zgodovino, vanjo pa sem vključila še tri nadobudne študentke slovenistike, ki sem jih izbrala tudi po kriteriju, da jih tema zanima, da so zanesljive, sposobne in da imajo odnos do tega, kar počnejo. Sodelujemo zraven še z Nukom, ki je seveda skrbnik zapuščine, ker imamo strokovno sodelavko in to poteka tako, da se vsako pismo, vsak dopis popiše. Torej, kdo je dopisnik, odkot pošilja pismo, kdaj. Povzamemo tudi vsebino pisem in popišemo Pahorjeva dela, ki se omenjajo ali osebnosti, ki se omenjajo. To je res ta, bom rekla, najtežja garaška faza raziskovalnega projekta, medtem ko usporedno te podatke tudi že pregledujemo, verificiramo, izgrajujemo bazo, zato ker si želimo, da bi na tej podlagi nastal iskalnik, ki bi omogočil vsakomur iskanje. Za Nuk pa to pomeni, da se torej zapuščina ureja po nekih arhivskih kriterijih, in da se pravi se iz te brezoblične gmote, kaj ti pisma in tipkopisi del so pač posejani po škatlah in tega je res več metrov. Samo za vtis, mi smo zdaj uredili približno 15 do 20, zdaj zelo težko rečem natančno tekočih metrov, kar je res ogromno delo za približno 7 mesecev dela, kolikor časa traja projekt. In da je to v bistvu tudi izpolnjevanje obljube Pahorju, ki je za ta projekt vedel. Urška Perenič, najlepša hvala za gostovanje v N1 podcastu. Hvala za povabilo. Hvala za vsa pojasnila in za vse odgovore, spomine, za vse, kar si napisala in kar še boš. Hvala tudi gledalcem in gledalkam, poslušalcem in poslušalkam. Mi se zelo, zelo kmalu, že naslednji teden, spet vidimo in slišimo.